Hold up. Pozdravljen, Blaž. Zdravo, Matej. Kako si na ta deževni popoldan? Bolje, kot bi vreme zunaj lahko morda nakazovalo. V vsakem primeru pa imava sedaj, lahko izkoristiva to bedno vreme za nov podcast, pravzaprav za dva nova podcasta. Danes tema, ki je najbolj aktualna trenutno v NBA ligi, na drugi strani Atlantika, in to je seveda zahteva Kyrija Irvinga po menjavi iz nekdaj šampionskega Clevelanda, ki je 3 leta zapored igral v velikem finalu lige NBA. Zahteva, ki je dodobra pretresla temelje, že tako načete temelje tega moštva. To bo seveda današnji podcast, jutri pa potem pride ven še prvi podcast v seriji letošnjih vodičev k Eurobasketu 2017. Prvi podcast, ki ga bova posvetila seveda zboru reprezentance in malce nasplošno, malce širše orisala situacijo znotraj naše skupine, možnosti za preboj v drugi krog, katera 12-terica se bo seveda podala na prvenstvo, kakšne so možnosti te selekcije za medaljo, ki jo nekateri zelo odkrito napovedujejo, kar prejšnja leta in morda celo ni bila navada, so bile morda bolj visoko leteče napovedi navijačev. Letos pa opažam, da so navijači morda na raznih družbenih omrežjih precej bolj previdni, medtem ko pa se mi zdi, da so igralci in zveza, funkcionarji znotraj zveze, generalni sekretar Nesterović in tako naprej, dosti bolj optimistični. Torej, to bo tema jutrišnjega podcasta, prvega podcasta, kot sem dejal, v seriji vodičev k letošnjemu Eurobasketu. Danes pa Cleveland, LeBronov Cleveland in Cleveland, ki, kot sem dejal, v katerem je sedaj ta Kyrijeva zahteva po menjavi do dobra pretresla načela, že tako načete temelje moštva, za katerega se morda zdi, da bi lahko kaj kmalu razpadlo in vstopilo v tisto fazo prenove, nove izgradnje. Povsem možno je, Blaž, da naslednjo sezono Cleveland zapustijo vsi trije glavni nosilci moštva in že celotno poletje recimo se začelo že sam začetek poletja je bil je kazal v smer, se je zgodila stvar, ki bi znala nakazovati težave, in to je bil seveda odhod Davida Griffina, generalnega direktorja, športnega direktorja, ki pravzaprav sestavil to moštvo. Dan Gilbert, kontroverzni lastnik moštva, vsi vemo seveda bogata zgodovina sporov med LeBronom in Gilbertom, tudi nekaterimi drugimi igralci v ligi. Da ne bom zdaj seveda pregloboko vstopil, to gre, vemo, kdo je Dan Gilberta. In Dan Gilbert je tudi lastnik, ki nerad plačuje svoje športne direktorje več, kot je tista minimalna plača za športnega direktorja v ligi NBA, ki seveda še vedno milijon ali dva. Vendar, ko je čas za novo pogodbo, generalni in seveda povišnico, malce višjo pogodbo za novega za športnega direktorja, in kot po pravilu ponovadi le-te zapuščajo moštvo, ker jim pač Dan Gilbert ni pripravljen dati več denarja, in tako je bilo tudi z Griffinom to poletje. In sledil je seveda odhod tega Griffina tik pred začetkom prestopnega roka, tik pred začetkom trgovanja na NBA tržnici, ki je bila letos, seveda, kjer je bilo dogajanje izjemno pestro, in tako seveda Clevelandu ni uspela noben veliki met, nobena poteza, s katero bi okrepili moštvo napram njihovim rivalom iz Oaklanda, napram Golden Stateu. Pravzaprav ravno nasprotno, po tem poletju, v katerem Cleveland ni storil nobenih resnih sprememb, pripeljali so kot rezervnega organizatorja Jose Calderona, podpisali
podpisali so pogodbo z Sedijem Osmanom, Turkom, ki bo verjetno sporadično dobival kot drugi minute. Ne gre za neke poteze, ki bi karkoli spremenile, ki bi moštvo okrepile napram seveda njihovim rivalom. Ravno nasprotno, Golden State je še močnejši po prihodu Omrija Kaspija in Nika Younga, Swaggy Pija, je Golden State seveda poleg tega, da je ohranil celotno jedro, še močnejši in je razlika med Golden Stateom in Clevelandom še večja in začele so se seveda porajati tiste govorice o tem, da bo LeBron morda zapustil moštvo. Vedno glasnejše so bile te govorice, pojavljale se govorice, da bo morda odšel v Los Angeles Lakers. Blaž midva sva zadnjič ravno v najnem podcastu povedala, da namerava naslednji podcast posvetiti ravno morebitnemu razpadu Clevelanda, če ga seveda LeBron zapusti naslednjo sezono. Potem naj je pa Kyrie Irving prehitel in sam že napovedal, oznanil morda razpad, vsaj v tej obliki Clevelanda, zato zahteva po menjavi in zato seveda, ja, kot sem dejal, tokratni podcast, tema zahteva Kyrie Irvinga po menjavi in temu bova posvedila na naslednji insert, zato kratek intermezzo in se vrneva takoj z Blažem veselo na delo. Ja, Blaž, ne zgodi se prav pogosto, da bi neki igralec javno zahteval menjavo stran od LeBrona, da bi si neki igralec želel zapustiti LeBrona in šampionsko moštvo. Pravzaprav takega primera današnjih, zadnjih 5-10 letih zagotovo ne pomnim. Morda, če bi se malce dlje v zgodovino zazrla, bi najeli podobne primere, vendar to je vsekakor zadeva, ki je razumljivo in z razlogom zadnje dneve prevladuje na vseh naslovnicah športnih časnikov na drugi strani Atlantika in tudi na tej strani Atlantika medijev, ki se seveda ukvarjajo z novicami iz lige NBA. In zanimivo je, da je Kyrie preko svojega agenta v javnost poslal imena 4 moštev, v katerih bi želel nadaljevati kariero: New York, Miami, Minnesota in San Antonio. In ena izmed teh novic, ki je prišla ven preko zelo zanesljivega vira Windhorsta, ki je tudi prvi sporočil to novico, da je Kyrie želi zapustiti Cleveland, je bila ta, da je eden izmed razlogov, zakaj Kyrie želi zapustiti moštvo, ta, da naj bi si želel večjo vlogo v moštvu, da naj bi želel biti prva opcija v napadu. Seveda potem je čudno, da si želi v Spurse, kjer je prva opcija v napadu Kawhi Leonard, precej boljši igralec in ki bi zagotovo bil prva opcija v napadu, tudi če bi Kyrie tam prišel tja. In zato se vsekakor zdi, da gre pravzaprav za željo Kyrija, da ne igra več z LeBronom, da gre za to željo, da gre pri tej želji po odhodu, po menjavi, bolj za to, da ne bo več igral z LeBronom, kot karkoli drugega. Kaj misliš, Blaž? Mislim, je tebe presenetila ta novica? Vsekakor sva govorila, kot sem že povedal v uvodu, prejšnji podcast sva povedala, da želiva spregovoriti ravno o tem, da morda se lahko zgodi, da bo LeBron zapustil moštvo naslednje poletje. Seveda pa nikakor nisva govorila, nisva niti nakazala možnosti kot nihče drug, da bi Kyrie zapustil že sedaj, da bi zahteval menjavo. Ja, mene osebno je to kar precej presenetilo. Sicer sedaj, če gledam nekoliko za nazaj, če malo pomislim, odločitev Kyria oziroma ta odločitev, da bi zapustil Cleveland, ni tako zelo presenetljiva, ampak vseeno me je presenetilo to, kajti v končni fazi, zakaj bi ti želel zapustiti potencialno zmagovito moštvo, potem, ko v bistvu si relativno dobro sodeloval z LeBronom zadnjih par sezon. Ne vem, dejansko očitno odzadaj mora biti nekakšna zgodba, ki trenutno še ni znal na vprašanje, če sploh kdaj bo znana, in mislim, da je velik vpliv na vse skupaj ravno ta odločitev LeBrona. Mislim, da se je LeBron že kar fiksno odločil, da bo naslednje leto zapustil Cleveland in mislim, da je
sedaj tole rahlo nagajanje Kyrija LeBronu, predvsem če pomisliva iz tega vidika, da če bi on že preden se je začel prestopni rok prišel ven z željo, da želi biti menjan, bi sigurno lahko odšel recimo v Pacerse za Paula Georgea, lahko bi odšel v Chicago za Jimmyja Butlerja, lahko bi recimo šel v Clipperse na mesto Chrisa Paula. Cleveland bi dejansko imel možnosti dobiti nazaj enakovredno, morda celo boljšo opcijo, kot je on sam. Ampak Kyrie se je odločil za trade, ko je v bistvu že vsega, da želi zapustiti, ko je praktično vsega že konec. Kar pomeni, da na tem trgu, v tem trenutku, glede na to, da tudi igralci, ki bi načeloma jih lahko dobili, so sedaj podpisovali nove pogodbe in ne morejo biti tradeni, mislim, da celo tam do 15. decembra, kar pomeni, da v vsakem primeru, če bi želeli dobiti kvalitetno menjavo, bi morali čakati praktično skoraj 2 meseca nove sezone. Vprašanje, kakšna trenja bi bila še do takrat med LeBronom in Kyrijem, tako da sam osebno mislim, da je to konkretno nagajanje tega Cleveland, pač trenutno še prvega organizatorja igre pri Clevelandu, LeBronu, kajti v tem trenutku Cleveland zanj ne more dobiti dovolj dobre ponudbe, oziroma karkoli bo Cleveland v tem trenutku dobil zanj, ne bo dovolj dobro za LeBrona oziroma za LeBronov napad na naslov. No, o tem bova še govorila, mislim, kaj lahko recimo dobijo, kakšne so potencijalne menjave, morda lahko to prihranjiva za malce kasneje. Torej, ti potem misliš, da je Kyrie, da je ta odločitev dozorela v Kyriju šele sedaj, pred kratkim, pred zadnjih tednih. Torej, ti misliš, da ni o tem razmišljal že pred enim letom ali morda v preteklosti. Namreč, recimo, Stephen A. Smith je že pred letom in pol eden izmed, recimo temu, bolje povezanih novinarjev z dobrimi viri znotraj lige NBA, je recimo že pred letom in pol govoril o tem, da je Kyrie nezadovoljen nad svojo vlogo v moštvu, nad tem, da igra zraven LeBrona. Kar je vendarle malce čudno, namreč, če gledamo samo usage rate, torej delež napadov, ki jih porabi posamezen igralec znotraj moštva, ima Kyrie Irving višji usage rate kot LeBron James. Na drugi strani pa LeBron James višji odstotek teh napadov, ki jih porabi za organizacijo napada in za razigravanje drugih igralcev, torej višji odstotek podaj ima. LeBron ima torej manj žog kot Kyrie, oziroma porabi manj akcij kot Kyrie in več podaja kot Kyrie, več razigrava kot Kyrie. Res, da je LeBron ponovadi tisti prvi playmaker, ki začenja večino napadov, vendar je Kyrie seveda igral tudi brez LeBrona v igri in si na račun tega tudi prislužil ta zelo visok usage rate, ki ga je pa porabil predvsem za razigravanje samega sebe in za individualno igro. Zato meni ni povsem jasno, ne vem, ali je, zagotovo mislim, da je razmišljal o tem, da bi zapustil moštvo oziroma da bi našel svoje moštvo že predtem. Vemo, bila so trenja, ko je prišel Dion Waiters v Cleveland, ko so njega pred 5 leti izbrali na draftu, tudi visoko, mislim, da je bil Dion 5. izbor na draftu, če se ne motim, torej v loteriji. In ko je on prišel, je prišlo do tistega trenja med Kyrijem in Dionom, kdo bo imel žogo, nista dobro sodelovala v napadu in je seveda posledično potem tudi Dion zapustil moštvo, ko je prišel LeBron. Kar želim povedati je, Kyrie je igralec, ki dominira, ki obvladuje žogo, ki želi igrati, ki veliko igra tudi v izolaciji, veliko igra individualno, so igralce v napadu porabi kvečen za to, da mu postavijo kakšen blok in njegov odstotek podaj, kot sem že dejal, je precej nižji. Tako da, ja, mislim, a ti misliš, da se dejansko šele v zadnjem času odločil, mislim, saj glede na to, kar si povedal, imam občutek, da gledaš v to smer, da je Kyrie šele pred kratkim pač nekako spregledal, da pač ne more več igrati zraven LeBrona, oziroma videl, da bo LeBron zapustil moštvo, kot si dejal, naslednjo sezono in posledično on se odločil vzeti svojo usodo v roke. Misliš, da ni potem razlog to, da on želi imeti svoje moštvo in voditi svoje moštvo kot prvi igralec?
Mislim, da ne, kajti jaz recimo se strinjam v tem delu točke s tabo, da verjetno to ni bila odločitev, ki je prišla čez noč, ampak mislim, da dejansko odločitev, da bo zahteval trade, mislim, da je padla v zadnjih 14 dnevih, 3 tednih, ko se začele tiste govorice o LeBronu in Lakersih in da bo LeBron zapustil. Mislim, da je on takrat dejansko se dokončno odločil in je rekel pač, jaz bom LeBronu ponagajal, že tako se ne razumeva. Zakaj misliš, da mu ponagajal? Veš, če govoriš ponagajal. Ja, misliš, da gre potem za osebno zamero, da Kyrie je osebno zameril LeBronu? To sem že povedal na začetku, ne vemo, kaj se dogaja v zadju, ampak vse tako zgleda, kajti pomisl, pač, kot sem že rekel na začetku, ko sem pač začel s to svojo mislijo, če bi Kyrie prišel ven z zahtevo po tradu, preden so razgrabili vse najboljše možne igralce na tržnici, bi dejansko Cleveland lahko dobil boljšo zamenjavo za njega, kot jo bo pa dobil sedaj. In Cleveland v tem trenutku, če zamenja Kyrieja, bo definitivno slabše moštvo, kot je sedaj s Kyriejem. In če izraven v to enačbo vstavimo še dejstvo, da je Golden State neprimerno bolj okrepil svoje moštvo letos poleti, kot pa Cleveland, ki pač ni naredil nič, ne? Na ta način samo še zmanjšal možnost Clevelanda za naslov in posledično zmanjšal možnosti za nov naslov LeBrona Jamesa, ki pa oba veva, da je to njegov edini in glavni cilj, da bi pač, kot sva že enkrat posnela podcast, kako on lovi te duhove, in dejansko mislim, da je tukaj ta manjše nagajanje Kyrieja, te, bomo rekel, zapuščini LeBrona Jamesa v Clevelandu. Ja, jaz mislim, da gre pravzaprav za kombinacijo. Delno se strinjam se s tem, kar si povedal. Mislim, da definitivno je pred Kyriejem rahlo negotova prihodnost, ker ne ve, kaj bo storil LeBron. Vedno več znakov, kot sem že v uvodu povedal, kaže v to smer, da bi znal naslednje leto zapustiti Cleveland, se morda podati v Lakers, se tam združiti moči s Paulom Georgeom, morda ustvariti neko novo super moštvo z Westbrookom. Lakersi lahko povsem čistijo proračun in ponudijo nekaj max pogodb in potem skupaj z novinci popolnijo ostale položaje. Morda seveda tradejo Bola za Westbrooka, sedaj, da se ne bom zapletal v te potencialne scenarije, ki so v zadnjih tednih seveda, o katerih se je ogromno govorilo ravno o tem, ja, kot si dejal, da bo seveda LeBron zapustil morda naslednje leto, ker je nezadovoljen nad smerjo, v katero gre Cleveland, ker je nezadovoljen zaradi odhoda Griffina, ker seveda se ne razume dobro z lastnikom moštva Gilbertom. Ogromno razlogov naj bi bilo in seveda, ker bi lahko morda kje drugje sestavil bolj konkurenčno moštvo kot v Clevelandu, ki ima povsem zapolnjen proračun in s tem obstoječim rosterjem, če seveda ne pride do kakšnih direktnih menjav igralec za igralca, ne more dodati nobenih konkretnih igralcev, največ, kar so, se pravi, minimalne pogodbe ali kaj takega, morda, da recimo, da bi v Chicagu odkupili pogodbo Wadea in bi Wade potem za minimalca prišel v Cleveland, ki takega, na tak način bi morda lahko dobili kakšnega kvalitetnega igralca še. Drugače pa ne, ravno na LeBronovo željo so dali visoko pogodbo Shumpertu, visoko pogodbo Tristanu Thompsonu. Pravzaprav LeBron je delno krivec trenutne situacije. On je na nek način vsekakor hvalevredna, J.R. Smithu podobno, seveda, visoka pogodba, hvalevredno je seveda to, da je igralcem, ki so mu pomagali na naslova, bil zvest in potem pritisnil na upravo, da so dali visoke pogodbe, ki jih te igralci drugje ne bi mogli dobiti, dal te visoke pogodbe, da so jih dobili te igralci, seveda z vidika igralcev, seveda super, z vidika moštva pa ne, ker so seveda imajo povsem zapolnjen proračun do zadnjega dolarja in nimajo prav nič več prostora v proračunu. Zaradi tega je to moštvo takšno, kot je. Edine, kot si dejal, možne so bile menjave in ja, tukaj se strinjam s tabo, to, kar si dejal, zato sem te vprašal, to nagajanje, mislim, da nekako pes moli taco v pravo smer, oziroma da si I'm not calling you a dog, ampak da nakazal si v pravo smer. Dejansko se zdi, da je ta relativno pozna zahteva po menjavi, pred 2 tednoma je namreč Kyrie zahteval to menjavo, vendar je na dan prišla šele sedaj, v petek pred pravkar končanim vikendom, koncem tedna. In dejansko, ja, bi lahko recimo
teoretično, če bi seveda povedal, če bi to zahteval Kyrie Irving že pred začetkom prestopnega roka, bi lahko Chrisa Paula, to bi bila recimo možna menjava, ki bi bila izjemno, recimo, verjetna in mogoča. Chris Paul za Kyria Irvinga. Chris Paul je izjemno dober prijatelj LeBrona Jamesa, med najboljše prijatelje LeBrona Jamesa sodi in to je menjava, za katero sem jaz prepričan, da bi jo bili pripravljeni obe moštvi izpeljati. Ne vidim razloga, zakaj ne bi Doc Rivers v Clippersih sprejel te menjave. In to je le ena izmed možnih menjav, seveda tudi potem menjava za ali Paula Georgea ali Jimmyja Butlerja. V vseh teh bi seveda bil verjetno Cleveland glavni kandidat za to, da bi pridobil enega izmed teh igralcev, ki jih niso uspeli pridobiti. Dali so ponudbe, Dan Gilbert je dal nekaj ponudb, vendar ni bil dovolj močan, te niso bile dovolj močne, da bi jih sprejel. Seveda je sedaj veliko vprašanje glede na to, zakaj so bili potem te igralci pravzaprav zamenjani. Ko smo videli, mislim, zakaj je bil zamenjan Paul George in zakaj je bil zamenjan Jimmy Butler, se res zdi čudno, da recimo se vprašaš, kakšen je potem recimo sloves Kevina Lova v ligi, ki ga nihče ni hotel. Ali je res recimo Kevin Love slabši igralec od Oladipa, ki je bil potem seveda poslan v tisti menjavi za Paula Georgea nazaj v Indiano? Jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da preprosto ni, da je Kevin Love predvsem boljši. Ne pozabimo, Kevin Love, ko je bil vodja ekipe v Minnesoti, je bil igralec, ki je imel najboljšo sezono, tam 25 točk in 15 skokov, govorim na pamet, vendar nisem dosti zgrešil s to zelo obilno statistiko. Tako da, ja, tak Cleveland, to je Cleveland, ki je, kot sem dejal, LeBron je videl, da je sedaj razlika med Golden Stateom po tem poletju, med Golden Stateom in njegovim moštvom še večja, kot je, in in zato seveda lansiral tiste, jaz povsem verjamem, to niso samo govorice, to gre za govorice, ki jih v javnost lansirajo LeBronovi prijatelji, Maverick Carter in podobni obrazi iz njegovega kroga, poslovnega kroga, pri tem seveda veš, da gre zelo zanesljivo. In zdi se, da je LeBron po tem, kar seveda beremo recimo v temu relativno zanesljivih medijih, da je tudi LeBron bil tisti, ki je lansiral sedaj to novico, da je Kyrie pred 2 tednoma zahteval menjavo. Ja, in morda je to vse skupaj bilo nekoliko taktično, če pomisliš iz tega vidika, ne? On se pripravlja na odhod, ampak če ti lansiraš ven novico, da je nekdo drug kot nezadovoljen, ne? Ti ne izpadeš kot sovražnik, ne izpadeš kot nekdo, ki razdira ekipo. Ne? On enostavno reče, pogledajte, saj Kyrie je pa rekel, da hoče iti stran. In takoj pade, bom rekel, ta bes navijačev bo takoj padel deloma na Kyrija, ne? Kajti takoj se bo začeli kazati prsti, kao, češ, ti si pa tisti, ki je želel oditi in zaradi tebe smo mi izgubili LeBrona, kajti ni bilo več super moštva in tako naprej. To je vse zelo premišljeno bilo strani The Kinga. Se strinjam, zaradi tega, ker če bi naslednje leto LeBron odšel v recimo Lakers, tako kot se seveda mnogi predvidevajo, bi bil seveda LeBron potem takem že spet the bad guy, ki zapušča svoje matično moštvo. Zdaj pa, ko Kyrie v tej situaciji, je pa seveda Kyrie izpadel tisti glavni negativec v Clevelandu sedaj. Kyrie je bil morda tudi v zadnjih letih še vedno tisti ljubljenec, predvsem tistih mlajših navijačev Clevelanda, je morda bil celo bolj popularen kot recimo LeBron. In je zanimivo, da sedaj je to se povsem spremenilo v nekaj dneh. In sedaj je recimo v tej situaciji, ko bo Kyrie, kot kaže, zapustil moštvo, navijači Clevelanda niti ne bi zamerili toliko LeBronu, če bi naslednje leto zapustil moštvo, ker seveda bo moštvo zopet povsem nekonkurenčno. Sedaj bova govorila o potencialnih menjavah, ki jih lahko Cleveland še izpelje, in ali je morda sploh kakšna menjava zunaj možna, ki bi lahko izboljšala morda celo Cleveland, po katerem bi bil Cleveland morda celo na koncu bolj konkurenčen Golden Stateu v pričakovanem finalu, ker
treba je seveda vedeti, da tudi če Kyrie zapusti to moštvo in ostanejo vsi igralci isti, ostane to moštvo isto, recimo pripeljejo Derricka Rosea, o katerem se govori, ki je kot kaže tik pred podpisom enoletne pogodbe, minimalne pogodbe z Clevelandom. Tudi če pripeljejo recimo Derricka Rosea, je LeBron še vedno dovolj dober, da je Cleveland še vedno najmočnejše moštvo na vzhodu in mislim, da tudi v tej situaciji Boston se še vedno ne bi mogel resno upreti v predvidenem finalu vzhodne konference Clevelandu in bi Cleveland še vedno napredoval v velike finale. Tako dobri so tudi recimo brez Irvinga. Mislim, da tudi sami verjamejo po teh poročilih, ki sedaj prihajajo znotraj moštva, ker igralci na nek način se že zavedajo, da verjetno nekako psihološko se že pripravlja na odhod Kyrija in nekateri so že dali, sicer niso želeli biti imenovani v javnosti, vendar so dejali tudi brez Kyrija smo dovolj dobri, da lahko igramo v finalu naslednjo sezono. Vendar je seveda vprašanje, kaj pa potem? Kaj potem? In morda, če se vprašava zdaj, kot sem že rekel, možne menjave, ki bi lahko morda izboljšale. Med temi, zdaj ni nujno, recimo Blaž, da seveda Kyrie je pod pogodbo vsaj še 2 leti. Njegova pogodba traja sicer še 3 leta, vendar 3. leto ima klauzulo, ki mu omogoča, da predčasno pač odstopi od pogodbe. Vendar vsaj minimalno še 2 leti ima veljavno pogodbo. Zaradi tega seveda Cleveland nima nobenih obligacij, da ga menja. Vendar je potrebno vedeti, da v sedanji situaciji imeti takšnega igralca v slačilnici, ki želi oditi, ki v bistvu bi v slačilnico prinašal samo negativno energijo, je pač enostavno bolje, da se ga znebiš. In seveda tenzije, do katerih bi nedvomno prišlo v tej situaciji. Ja, dejansko vpliva vse skupaj na kemijo moštva in dejansko je bolje za njega dobiti praktično nič, kot pa ga obdržati v moštvu, kajti sigurno predvsem na celotno ekipo s to negativno energijo vpliva predvsej bolj dejansko slabša njihove igre in tako naprej. Vemo, kaj se hitro zna zgoditi, ko se igralci kregajo v slačilnici, kako se to odraža na igrišču. Več je že takih primerov, ko dejansko na papirju je bila ekipa noro dobra in na koncu so tenzije povzročile, da na igrišču niso pokazali niti 5% tistega, kar so bili sposobni. In dejansko bo zanimivo videti, kaj bo naredil Cleveland. Predvsem me zanima, če razmišljajo mogoče celo v to smer, da bi nekako prišli do neke sprave med Kyrijem in LeBronom. Predvsem mislim, da bi morali začeti razmišljati v to smer iz tega vidika, če ne bodo dobili pametne ponudbe za menjavo. Recimo, ko si ti že začel, mogoče, če se malo dotaknem, kakšne možne menjave, potencialna menjava bi bil recimo tudi Goran Dragić iz Miamija. Toda, ali bi Miami Pat Riley želel narediti to menjavo? Recimo, če samo pomislimo, ali ko sta Dion in pa Kyrie igrala skupaj v Clevelandu, ko se niste razumela, ali bi hotel Pat Riley ugrizniti v to jabolko. Pač Kyrie Irving je za mogoče nekaj malega, ne veliko boljši igralec kot Goran Dragić in definitivno bi dobil Miami s tem tradom boljšega igralca. Po drugi strani pa recimo bi Goran Dragić bolje pasal v moštvo Clevelanda, kot pa paše Kyrie Irving, kajti Goran igra precej manj te izolacije, te samostojne košarke, precej bolj se je pripravljen podrediti kolektivu, precej bolj zna razigravati moštvo in morda bi recimo vsaj za to eno sezono bila to za Cleveland dobra menjava, ampak spet se potem vprašamo, meni osebno bi se Goran Dragić potem smilo, kajti kot smo že povedali velikokrat v tem podcastu, LeBron James bo po tej sezoni mislim, da 90% zapustil Cleveland in Cleveland bo šel v izgradnjo novega moštva. To pomeni, da bi se Goran Dragić dejansko imel ponovno smolo, da bi naletel na moštvo,
ki v bistvu bi bilo eno leto konkurenčno, na to pa bi se v bistvu spet znašel v tistih vicah oziroma v tistem nehvaležnem moštvu, ko dejansko ne bi imel možnosti za konkreten napad na naslov, tako da jaz osebno upam, da do te menjave ne bo prišlo. No, bi bila pa smiselna za obe moštvi. Ja, no, je še nekaj menjav zunaj, ki bi lahko morda bile smiselne, ampak ravno kot si rekel ti, morda, da bojo poskušali neko sobo posej skupaj Lebrona in Kyrija in jim morda pripele do neke sprave oziroma do nekega mirovnega dogovora, vsaj, ki bi trajal vsaj nekaj mesecev. Morda je to smotrno tudi zaradi tega, ker namreč sedaj so res možne menjave zelo omejene in do 15. decembra ne morejo niti menjati igralcev, ki so letos podpisali nove pogodbe. To si že sam omenil in zaradi tega bi morda, jaz si povsem predstavljam možnost, v kateri bi lahko morda Kyrie Irving v moštvu začel sezono v Clevelandu, vendar bil potem po nekaj mesecih zamenjan, predvsem zaradi tega, ker bo takrat seveda na voljo več igralcev, kot jih je sedaj. Sedaj mnogi igralci, se pravi te igralci, ki so letos podpisovali pogodbe, niso na voljo in tudi nekateri igralci, ki so že bili recimo tradani, jih tudi ne morejo še enkrat tradati v določenem časovnem okviru. Mislim, da je 2 meseca ali nekaj. Tako da ja, omejene možnosti so, zelo omejene so možnosti za Cleveland in za menjave, ki jih lahko izpeljajo. In ena izmed trenutno najboljših na trgu je ravno ta morda potencijalna menjava Gorana Dragića in recimo še Justica Winslova ali Gorana Dragića in Josha Richardsona za Kyria Irvinga. Kyrie Irving ima 1 milijon, 2 milijona, malce višjo pogodbo, zaradi tega bi verjetno Miami moral dati še kakšnega igralca na ruki pogodbi zraven in Josh Richardson ali Justice Winslow sodita v to kategorijo. In ja, povsem možno je recimo, da bi bil Cleveland v tej situaciji, če bi recimo dobil krilo, kot je Justice Winslow, ki pustimo sedaj vse njegove probleme, ki jih ima z metom, recimo težave, ki jih ima z metom, njegovo nesposobnost meta, bomo videli sedaj 3. sezono ali je letos poleti naredil kakšen napredek. Lansko sezono je imel tudi težave s poškodbo dlani, zaradi tega je morda določen del teh težav z metom šel tudi na račun te poškodbe, bomo videli letos, vendar je pa vsekakor izjemno dober in versatilen obrambni igralec, ki lahko pokriva položaje v obrambi od 1 do 4, včasih celo kakšnega centra, je zelo močan in tudi taki igralci imajo določeno vrednost seveda v moštvu, ki se bori za naslov prvaka. Če lahko recimo ti za nekaj minut spočiješ Lebrona in daš recimo na Kevina Duranta v finalu Justica Winslowa, ki je recimo v svojih prvih 2 sezonah proti tistim najboljšim krilom lige prikazal zelo dobro igro v obrambi in to je bilo prav tisto morda, zaradi česar še vedno nekateri z optimizmom zrejo v njegovo prihodnost. Ali pa Josh Richardson, ki je recimo kot drugi bil nekaj mesecev celo eden izmed najboljših ostrostrelcev za 3 v ligi. In pa seveda Goran za Kyrija, to si pa že ti spregovoril nekaj o tem. Ja, Kyrie v napadu recimo zdaj seveda čim ti če znotraj ameriških medijev in ameriške recimo tiste bolj laične javnosti, seveda predvsem tistih recimo temu Twitter navijačev, ki berem seveda vsi, ko se omenja možnost menjave Gorana za Kyrija, večina navijačev Miamija seveda bi takoj sprejela to menjavo, vendar je nekaj po mojem mnenju bolj tistih resnih košarkarskih ljubiteljev košarke, bolj pozornih, bolj izobraženih znalcev košarke, ki pa opozarjajo to, da razlika med Goranom in Kyrijem vendarle ni tako velika, kot nekateri morda mislijo. Jaz mislim, da pravzaprav ta razlika je pravzaprav zelo majhna. Ne bomo zdaj seveda govorili o obrambi Kyrija Irvinga,
kjer je Goran precej boljši. Mislim, da je razlika v napadu med Kyrijem in Goranom precej manjša, kot pa je velika razlika v obrambi. Kyrie ima isti obrambni rating kot Isaiah Thomas. V nekaterih drugih obrambnih statističnih kategorijah je malce pred Isaiah Thomasom, vendar ne dosti. S tem želim povedati, Isaiah Thomas je po mnenju mnogih najslabši obrambni igralec v ligi in Kyrie ni dosti boljši. Gre za enega izmed najslabših, še posebej v pick and rollu, in to je bila recimo ena izmed največjih težav Clevelanda v zadnjih letih. Ko LeBron ni igral, če je nasprotnik igral pick and roll 1-4 in v pick and roll vključil seveda Kevina Lova na šterki in Kyrija na enki, to sta dva izmed najslabših obrambnih igralcev v obrambi, ko govorimo o obrambi pick and rolla. Kyrie in Love, oba sta katastrofalna v obrambi pick and rolla, oba umreta takoj, mislim, to je ogromna in to je tudi tista luknja v igri Clevelanda, ki je botrovala temu, recimo, da je Cleveland v zadnjih 3 letih brez LeBrona izgubil 21 tekem in zmagal samo 4. V lanski sezoni je Cleveland brez LeBrona izgubil vseh 8 tekem. V lanski sezoni je bil Cleveland, vsi vemo, da je Kyrie Irving, kaj je bil Cleveland preden je LeBron prišel, preden je LeBron se pridružil moštvu. Vsako leto je bil med najslabšimi moštvi lige in vsako leto je konkuriral za to, da bo dobil prvi pik in ga je nekajkrat tudi dobil, nažalost. Torej bil je med najslabšimi moštvi, ki so seveda nagrajeni z visokimi piki in še te pike potem niso. Spomnimo se samo Beneta, prvega pika, 4-5 let nazaj, ki je letos v Fenerju propadel. Niti v Fenerju ni mogel najti mesta, niti v Evropi ni mogel najti mesta v rotaciji. Morda bo sedaj probal, kaj pa vem, Poljsko ligo, Madžarsko, morda bo tam probal. Olimpija, morda, glede na to, da se obeta, mislim, morda bo pa svojo kariero obudil v Olimpiji, če se res spreminja situacija v tem klubu in se bojo že spet začeli za razvojem igralcev, morda Bennett en projekt, ki ga lahko, šalo na stran. Tako da Cleveland in, kar želim povedati, Kyrie je še vedno je brez LeBrona še vedno ni pokazal, da je sposoben voditi konkurenčno ekipo, ki se bori za tista najvišja mesta v konkurenci. V lanski sezoni povedal sem že, kakšno je razmerje zmag brez LeBrona, Clevelandovo razmerje zmag. Ampak v lanski sezoni je recimo na 8 tekmah, oziroma na tekmah, kjer ni igral LeBron, če gledamo samo v minutah, ko je na parketu igral Kyrie Irving, ko je moštvo vodil Kyrie Irving brez LeBrona v igri, je lansko sezono bilo takih skoraj 600 minut. Torej, dovolj velik vzorec in v teh 600 minutah je bil Cleveland minus 120 napram nasprotni peterki na parketu. Torej, izgubljal za 120 točkami razlike v nekaj več kot 500, manj kot 600 minutah. Kar je, mislim, statistika potrjuje tisto, kar vidi vsak, ki je spremljal v zadnji sezoni tekme Clevelanda, in to je tisto, da brez LeBrona, ko moštvo in večina teh minut, ko govorimo o teh 500 in več minutah, ko sta bila na parketu Kevin Love in Kyrie Irving. Torej oba druga, tako imenovana najboljša igralca moštva. LeBron je glavni razlog, brez LeBrona to moštvo nikakor ne bi igralo finalu. Pravzaprav bi se lahko pogovarjali, če bi se sploh lahko borilo za prednost domačega parketa. Jaz mislim, da ne, niti na takem vzhodu. Preprosto ne verjamem, vsi napredni statistični kazalci in tudi tako imenovani eye test, torej tisto, kar vidiš, ko spremljaš tekmo. Vedno rad, seveda, ko jaz spremljam tekme, vedno rad potem pogledam statistiko, ne zato, da se zanašam na statistiko, vendar da vidim, če statistika potrjuje tisto, kar sem videl na parketu. Ker včasih se zgodi, da te tekma ponese, recimo, kakšne stvari ne opaziš in seveda danes ob vseh naprednih statističnih kategorijah in player tracking statističnih kategorijah preko naprednih kamer, res lahko dobiš uvid in tale statistični podatek je res v oči bodeč. V lanski sezoni je, ko je Kyrie vodil moštvo brez LeBrona na parketu, minus 120 v nekaj več kot 500 minutah. Zaradi tega
ko sva govorila, ko si ti že nakazal ta morebitni trade, Goran Dragić za Kyrija, Goran Dragić in Justice Winslow ali Goran Dragić in Josh Richardson. Ja, jaz mislim, da bi lahko na koncu bil Cleveland celo bolj konkurenčen Golden Stateu, zaradi tega, ker bi lahko Goran precej boljšo obrambo igral na igralcu, ki bi pokrival. Predvsem Goran je pri prevzemanju eden izmed največji napredek, ki ga je Goran v obrambi naredil v Miamiju, je prevzemanje višjih položajev v pick and rollu. Res odlično prevzema tudi višje igralce. V zadnji sezoni moram reči, da sem bil prav navdušen nekaterimi morda včasih celo bolj nad njegovo igro v obrambi kot v napadu, ko je recimo moral prevzemati kakšno močnejše krilo. Spomnim se konkretne akcije LeBrona Jamesa, ko je prevzemal LeBrona Jamesa na zunanjem položaju in LeBron James pokazal, da mu spraznijo stran, da ena na ena odigra. Je recimo tam nekje do pol razdalje prišel in videl, da bo moral preprosto preveč garati proti Goranu, da bo prišel vse do posta in se je odločil za recimo temu težek turnaround jumper, skok šut iz obrata, ki ga je zgrešil. In Goran zelo agresivno dobro, spomnim se recimo dosto takih primerov, ko je na krilo, ko je Goran krilo prevzemal, ker dosti krat se zgodi, da pri temu, v tej njihovi obrambni skemi Goran ostane na kakšnem krilu višjemu, močnejšemu igralcu. Recimo Harrisona Barnesa na tekmi proti Dallasu igral eno izmed najboljših obramb, ko sem videl. Harrison Barnes je pa igralec, ki je 15 cm višji, 20 kg težji, dobro sezono imel, vsi vemo, kako dobro je igral v Golden Stateu in kako dobro je igral tudi v Dallasu lansko sezono, ko so mnogi mislili, da recimo ne bo upravičil tiste visoke pogodbe, ki so mu jo dali v Dallasu. Jo je vendarle upravičil in vendar, da se ne bom izgubil. Goran Dragić je res v obrambi izjemno dobro, izjemno velik napredek naredil, tako da tukaj ima zagotovo prednost. Vendar potem ena stvar, ki je mene recimo zmotila, ki jo res mislim, da je velja izpostaviti, danes sem jo tudi tweetnil sem to in mislim o tem pač tudi nekaj več napisati v kakšnem članku. Namreč Kyrie Irving, poslušal sem par reakcij lokalnih medijev v Miamiju, ko je seveda Kyrie objavil to novico, da želi kariero nadaljevati v Miami, v New Yorku, Minnesoti ali San Antoniju. Seveda vsi mediji v Miamiju so pograbili to in seveda podebatirali o teh menjavah in seveda edina možna menjava je tudi mnogi morda se poslušalci sprašujejo, zakaj pa ne ti si sam že povedal, Dion Waiters in Kyrie Irving sta porazno igrala skupaj v Miami, o tem sva že govorila. Skupaj sta res, tudi potem, ko je LeBron recimo prišel še v moštvo, je bil seveda to razlog, da preprosto Kyrie in Dion nista mogla skupaj, žoga je samo ena. Zelo podobna igralca sta Dion in Kyrie. Tudi Kyrie je bolj dvojka kot enka, je shoot first organizator, v mnogih pogledih je on enka predvsem samo zaradi tega, ker je pač nižji, ker ima višino organizatorja in zato igra organizatorja. Njegova igra je pa dosti bolj podobna recimo dosti bolj podobna igri Diona Waitersa in zaradi tega preprosto nista mogla sobivati oba igralca, vendar Dion ne more biti, sodi med te igralce, ko so omenjala do 15. decembra, igralci, ki so letos podpisali nove pogodbe, ne morajo biti zamenjani in Dion je eden izmed teh igralcev, zaradi tega edina možna menjava, ki jo lahko izpeljejo recimo v Miamiju, ali Hassan Whiteside za Kyrija Irvinga ali Goran Dragić za Kyrija Irvinga. In seveda tukaj iz vidika Clevelanda, pa kaj oni rabijo, če gre stran Kyrie Irving, seveda rabijo kvalitetnega organizatorja, ne morajo potem začenjati z ostarelim Calderonom tekme, ali pa sedaj bodo verjetno z Derrickom Roseom, verjetno bo to njihova opcija, sedaj vendar je Goran sedaj v tem trenutku tudi neprimerno boljši igralec od Derricka Rosea in bi bil seveda dosti boljša opcija, če bi lahko to menjavo izpeljali, vendar to mislim, da če bo slučajno, recimo, če se bo izkazalo, da bo Derrick Rose šel v Cleveland, mislim, da potem ne bo Miami več v resnih pogovorih za menjavo, ker bi bil vseeno malce overkill potem Goran in Derrick in še Calderon, s tem, da po tem, kar beremo, je Derrick Rose se odloča za Cleveland ravno zaradi tega, ker naj bi Kyrie sedaj
kot kaže, odšel in ker bo tam dobil veliko minutažo v moštvu, ki se bori za najvišja mesta in to je tisto, kar ga zanima. Če bi seveda Goran prišel, bi bila Derikova minutaža precej nižja. In zaradi tega mislim, da tudi ta menjava ne bo najbolj verjetna. Jaz mislim, da Pat Riley vendarle ve kvaliteta, to sem da ne bom pozabil, kar sem želel povedati. V napadu, vedno vsi mediji, ko so seveda potem pograbili, so začeli govoriti. Ravno sem poslušal enega izmed bolj poslušanih Miami podcastov, Miami Heat podcastov, kjer je pač avtor govoril o tem, kako fantastično zaključuje Kyrie Irving pod košem, kako je najboljši at the rim finisher, najboljši zaključevalec prodorov, ravno Kyrie Irving in sem šel seveda potem pogledati dejansko statistiko, odstotke, kakšne ima odstotke Goran Dragić in kakšne ima Kyrie Irving. Oba imata zelo podoben delež napadov, zaključita, oziroma skoraj da identičen delež napadov, zaključita izpod obroča, vendar ima Goran v karieri približno 7-8 odstotkov višji met izpod obroča, lansko sezono pa približno 2 odstotka višji met direktno izpod obroča. S tem, da seveda tudi precej več prodorov na tekmo izvede. Po vseh statističnih kazalcih, vsekakor je Kyrie bolj flashy, Kyrie je bolj atraktiven. Ja, in pa treba je še omeniti to, da je imel Kyrie Irving precej višji usage rate kot pa Goran Dragić v prejšnji sezoni. Skoraj da, če se ne motim, da ne bom na pamet povedal, sem si prav pripravil statistiko. Kyrie Irving je imel 30,2 odstotka usage rate in kot sem že omenil, Kyrie Irving je imel višji usage rate, višji delež napadov je porabil kot LeBron James, ki je porabil 29,7 odstotka. Dobro, skoraj da identičen, 0,5 odstotka višji je imel Kyrie Irving. Največja, vendar to je tudi 4-5 odstotkov višji usage rate, kot ga je imel Goran lansko sezono. Tako da jaz osebno mislim, da recimo, če bi Goran odšel igrati zraven LeBron ni Wade, LeBron ni igralec, ki bo porabil izjemno visok delež napadov za to, da bo odigral izolacijo in potem v zadnjih sekundah zaključil napad s metom iz pol razdalje. Ne, LeBron bo ali podal, ali šel v prodor in zaključil, ali iz prodoja podajal na zunanje položaje. V mnogih pogledih LeBron igra podobno kot Goran, v mnogih pogledih, s tem, da je LeBron eden izmed najboljših playmakerjev v ligi. Ne glede na to, da je seveda igra kot point forward, igra na krilu, je zame LeBron zagotovo med tremi najboljšimi playmakerji v ligi in z razlogom seveda si zasluži, bi moral imeti po mojem mnenju še več žogov. Vendar to je tista igra, kjer je treba te zvezdniške egote zadostiti. In Kyrie Irving ima izjemno visoki usage rate in na drugi strani Goran je bolj učinkovit igralec v mnogih pogledih, tudi Iza črte za 3 točke je bil Goran lansko sezono malenkost boljši. Oba sta preko 40 odstotkov metala, vendar 0,4 odstotke, če se ne motim, je imel Goran boljši met za 3 točke lansko sezono, tako da iz vidika Clevelanda bi bila menjava Goran in Josh Richardson ali Justice Winslow za Kyrija izjemno dobra menjava v tem trenutku, vendar potem si ti že nakazal, povedal v to smer, da svojo naslednjo sezono bi verjetno prišlo do razpada. Mislim, da tudi, kar želim povedati, tudi za Goranovo igro, mislim, da, in to je tisto, kar najbolj preseneča, namreč, da si Kyrie ne želi igrati s tako nesebičnim igralcem, kot je LeBron. Namreč LeBron je ravno, kaj LeBronu pogosto učitajo. To, da v zadnjih minutah, v končnicah tekme, da preveč podaja, da ne zaključuje sam. Njemu učitajo podobno recimo kot Goranu, vendar oba igralca, ker si pa ne hočem, da ne bo, seveda zdaj, ker govorijo o tem menjavi, omenjam tukaj tudi Gorana, ker so določene podobnosti v stilu igre. Oba sta izjemno prodorna igralca, izjemno učinkovita v prodorih, s tem, da je Goran seveda tudi med boljše razvil, vendar, kot sem dejal, LeBron je top 3 playmaker v ligi, Goran ni top 3 playmaker v ligi, toliko z gotovostjo trdimo, vendar kot sem dejal, so podobnosti, ampak da ne bomo šli, ne želim pretiravati v to smer, in mislim, da bi se lahko zelo dobro igrala podobno, recimo, kot igrata sedaj Dion in Goran, kjer žoga niha iz enega konca na drugega, s tem, da Goran precej več Kyrie, ko gre v prodor, on ponovadi zaključi ta prodor s poskusom meta na koš. Goran precej večji delež prodorov porabi za podaje.
za iskanje igralcev, predvsem na zunanjih položajih. Kaj ima Cleveland? Izjemno veliko število strelcev na zunanjih položajih. Oni ravno igrajo štirimi strelci na zunanjih položajih, včasih celo s 5 strelci na zunanjih položajih, no, 4 in LeBronom. Čeprav LeBron tudi je sposoben zadeti trojko, vendar vemo, to ni močnejša plat njegove igre. Tako da jaz z gotovostjo tudi, če gremo v neko bolj podrobno statistično analizo, ki jo ne bom se zdaj moril na enih poslušalcev z vrsto številk, nekaj številk sem omenil, vendar razlike niso tako velike. Kot sem dejal, ker je Kyrie Irving dosti bolj flash igralec, dosti bolj atraktiven. Kyrieva Irvingova prednost je tudi mladost, mlajši je 5-6 let mlajši je od Gorana, to je vsekakor, če recimo gledaš v prihodnost in gradiš moštvo za prihodnost, je v tem primeru seveda tudi to velika prednost Kyrija, vendar ko govorimo sedaj in danes o kvaliteti igralcev, ko gledamo obrambo obeh igralcev, ta razlika zelo majhna in jaz pravzaprav iskreno povedano mislim, da so možnosti za menjavo z Miamijem zelo majhne in to tudi zaradi tega, ker vodstvo Miamija mislim, da se zaveda, da razlike niso tako velike, da bi recimo šli in da bi recimo morali tudi drastično spremeniti svojo igro. Potem seveda ne bi mogli več igrati tako, kot so igrali lansko sezono, če je res to, kar Kyrie pravi, da si želi svoje moštvo, bi moral Spoelstra potem posem spremeniti lanski pace and space, motion offense sistem z veliko gibanja, z veliko kroženja žoge in podrediti sistem, spremeniti v nekaj bolj podobnega recimo sistemu Oklahome pod Westbrookom in kjer recimo je vse niti igre drži en igralec in kjer je vse recimo vezano na pick and roll igro s tem igralcem in prodore tega igralca, tako da in to mislim, da ne bi bil Miami bolj uspešen v taki igri, tako da... Mislim tudi predvsem zaradi tega, če pomisliva, da dejansko so gradili moštvo ravno na za to pace and space igro, ne? In sedaj, če bi v bistvu ti imaš zgrajeno moštvo za nek način igre, na to pa bi pripeljal igralca, ki ti vse poruši in dejansko zraven nimaš igralcev, ki bi ga obkrožili, ki bi dopolnjevali to njegovo, lahko rečemo tudi ISO igro, bi dejansko dobil kontraefekt, dejansko ekipa bi bila na koncu slabša, kot pa je sedaj. Ne? Recimo tudi v nogometu se je velikokrat že izkazalo, pač, če zdaj potegnem analogijo, ne? Ko so določenemu trenerju, ki je gojil neko igro, pripeljali pač igralce za tisto igro, no to pa se ta trener ni izkazal in so pripeljali drugega trenerja, ki je gojil drugačen način igre in so bili tisti igralci potem neprimerni za ta način igre. No, se ni potrebna primera nogometa, lahko pogledamo recimo idealni primer Chicago Bullsov v zadnjih sezonah. Tudi to, pod Hoibergom, ki je trener, pace and space trener, kateremu so v zadnjih sezoni pripeljali igralce za izolacijo, Wadea, Rondoja, Butlerja in igralce, ki ne znajo metati, pace and space trener, ki zahteva hitro igro s trojkami in kroženjem žoge, pripeljali so v igralce, ki zadržujejo žogo in ne mečejo trojke. In igrajo in radi igrajo počasi. Tako da, ja, seveda, in to je seveda situacija, v kateri je treba tudi razmišljati. Jaz mislim, da Miami ni resna destinacija. Recimo, dosti boljša opcija, bolj realna opcija se mi zdi recimo trenutno Phoenix Sunsi, ki je eno izmed moštev, ki se omenja. Recimo najbolj v tem trenutku sta konkretne ponudbe dali dve moštvi, Milwaukee in Sunsi. No in seveda tudi New York, ki pa že dalj časa poskuša. Carmelo Anthony je že, če ga želijo v Clevelandu, ga lahko imajo, čeprav na drugi strani je Carmelo Anthony pred časom dejal, on ima pa to pravico veta do menjave, lahko samo odloča o tem, kje bo nadaljeval svojo kariero, brez njegove privolitve ga ne morejo menjati nekam in on vedno bolj lobira za menjavo v Houston, čeprav pred časom sta bila Houston in Cleveland omenjena kot destinaciji, v kateri je privolil. Melo se zdi, da sedaj si bolj želi nekako v Houston in ravno seveda zaradi tega, ker ne vemo, kaj bo z LeBronom, kaj bo s Kyriem, vse to je vezano tudi na to. Verjetno Carmelo kot dober prijatelj LeBrona ve kakšno informacijo celo še dodatno. Tako da... In to, da si ne želi sedaj, da vztraja pri Houstonu, je morda še en signal o tem,
bližajočem se razpadu Clevelanda po tej sezoni, o katerem smo že dosti govorila in seveda vendar v Clevelandu so rekli, bi želeli Porzingisa, Porzingis je za New York, o njemu se ne želijo pogovarjati, niti razmišljati o tem, da bi ga zamenjali. Če bi Phil Jackson ostal, bi verjetno razmišljal o tem. Ne? No ja, Phila Jacksona ni več tam. Ja, na srečo navijačev New Yorka. Ja, vsekakor, ker mislim, da je Porzingis ne v tem trenutku, vendar potencialno bo boljši igralec, ima večji talent. Pri Porzingisu so vprašanje še poškodbe, kako bo njegovo telo, zelo visoki in suhi igralci, vemo, so imeli v ligi NBA pogosto probleme, recimo Dirk je ena bolj izjema, pa tudi on se je precej ukrepil. Zadnji Dirk je recimo Porzingis, ki je recimo lahko potencialno podoben, na nek način igral v prihodnih letih podobno vlogo, kot jo je igral v preteklosti seveda Novicki, s tem, da je Porzingis še morda malce bolj versatilen v nekaterih pogledih in ima potencial, da v nekaterih pogledih svojo igro še malce bolj razvije. Je to vsekakor igralec, ki ga ne menjaš, no, v tem trenutku in ga tudi nočejo menjati. Milwaukee je ponudil Jabarija Parkerja in še visoke pike. Jabari, vemo, drugič strgana križna vest, kolena. Mislim, da celo na drugem kolenu. Tako, in vprašanje, kako se bo vrnil sedaj po tej poškodbi. Zagotovo se ne bo vrnil že na začetku sezone, to je že sedaj jasno. Vsekakor nadarjen igralec in po prvi poškodbi se je vrnil zelo uspešno, imel zelo dobro sezono, dokler ni potem seveda prišlo do te poškodbe spet, zaradi tega tudi ta ponudba ni tista najbolj Minnesota. Kaj lahko sploh Minnesota ponudi, je veliko vprašanje. Tiga so pravkar pripeljali, ga ne morejo menjati, kar bi bila recimo nekje najbolj logična menjava, organizator za organizatorja, plus seveda še kakšen izbor na naboru. Je tukaj težko, morda Wigginsa ali se izgubljeni sin Wiggins, ki so ga izbrali na draftu in ga tradali ravno zaradi tega, ker je LeBron želel to menjavo in želel slava izkušenega, izdelanega igralca in ne čakati, da se bo Wiggins razvil v to, kar se je razvil. Zdaj, kaj se je razvil, lahko seveda debatiramo, ampak vsekakor gre za dobrega igralca, ki ima svoje pomanjkljivosti in svoje luknje. Tako da je zelo veliko vprašanje, kaj sploh lahko s temi moštvi, ki jih je. In seveda San Antonio. Kaj po tvoje sploh lahko San Antonio ponudi? Aldridgea? Ja, Aldridgea, morda, ne vem, v nekem paketu Patija Millsa, ne vem, morda. Ne morejo, ker je pravkar podpisal pogodbo. Točno, se res, ja. Tako da tudi oni so zelo limitirani in tudi če bi šel, je seveda tukaj je seveda potem tisto vprašanje, ki so ga pa tudi že načela. Zdaj, če res si želi igrati to prvo opcijo, on je precej slabši, upam se. Kyrie je popularen igralec, zaradi tega, kar so že večkrat govorili, zaradi tega njegovega zelo flashy handla, kakšnih zanimivih zaključkov v obvladovanje žoge je atraktiven, flashy igralec, še posebej njegovi zaključki, njegov failsh od table je lahko res tist pod koti, se žoga odbija od kotov, ko misliš, da fizično ni več mogoče. Vse to zgleda zelo lepo iz estetskega vidika, vendar, ko govorimo seveda o učinkovitosti, o sami produkciji, sem pa že povedal, preprosto številke ne lažejo. Je Goran Dragić boljši? Mislim, v karieri in v lanski sezoni, ne govorimo samo o kakšnem krajšem obdobju, v recimo zaključevanju napadov izpod obroča. Tako da potem, če bi recimo jaz mogoče zame Kyrie precenjen in je vprašanje, mislim, da vprašanje glede na to, kaj smo videli, zakaj so menjali Jimmyja Butlera, zakaj so menjali Paula Georgea, kaj so dobili nazaj za te igralce, ki so zame precej boljši od Kyrieja Irvinga. Je seveda vprašanje, kaj lahko dobijo za Kyrieja. Irvingu je recimo tisti nastop na 7. tekmi finala predlanskega, no ne tega zadnjega, predzadnjega finala, ko je Cleveland osvojil, mu je dvignil tisti met preko Curryja, mu je dvignil ceno. Vendar, ko govorijo, ja, je zadev najbolj glavni met, tisto tekmo je na koncu s prostimi meti dobil LeBron, ampak kar je še pomembno, LeBron jo je dobil s tisto blokado, ki jo ne smem pozabiti, tisto neverjetno visoko letečo blokado Igija, Iguodale. To je bila tista odločilna akcija, ki je po mojem mnenju odločila tisto tekmo, prelomna akcija. No, čeprav seveda ne smem zaničevati, da ne bodo narobe razumeli, da nisem, da čano zdaj sovražim, hejtam Kyrieja
Gilbertija niti približno, vendar mislim to, kar sem povedal, da je precenjen, predvsem pri tistih, recimo temu malce manj izobraženih ljubiteljih košarke. Čeprav ko to rečem, bom zraven še rekel, zame ima brez dvoma najboljši handle v ligi. To pa mu vsekakor priznam. Mislim, da ja. Vodenje žoge je izjemen, verjetno. Ja, njegovo preigravanje, vodenje žoge, mislim, da je najboljši v ligi. Se strinjam. Tukaj se strinjam, vendar to je samo en aspekt žoge in z najlepšim vodenjem načeloma, žoge. Če žoga veliko kroži, ti ta skill ne pride ravno prava. Tako, kako dober flashy handle razviješ ravno s tem, da žogo zelo veliko zadržuješ pri sebi, tako kot recimo Chris Paul. In zaradi tega seveda Houston, ko smo že govorili, bo zelo zanimivo, zdaj dva Harden in Paul skupaj, vendar Paul bi lahko končal v Clevelandu, kot sem dejal, če bi Kyrie seveda to že prej povedal in bi bil boljša opcija, ker Paul pa igra tudi seveda, Paul pa sodi med najboljše obrambne igralce na zunanjih položajih v ligi, tudi v najboljši obrambni peterki je seveda že bil. No, ampak če bi recimo mogoče zdaj potegnila neko črto pod vse to, kar sva povedala, mislim, da, oziroma tako mogoče potegnila kakšen zaključek. No, jaz bi rad vseeno še povedal, da mislim, da kot potencialne trade destinacije, ne vem, ti bi predlagal morda kakšen trade, ki ga ti vidiš na obzorju ali pa ki se tebi zdi smiselno. Ravno to je. Ker to sem želel namreč povedati. Sansi, meni se zdi trenutno najbolj dobra, pustimo na stran seveda te željene destinacije Kyrija Irvinga, ker Clevelanda to čisto nič obvezuje. Recimo, ko je Goran dal ven ta seznam tistih destinacij, kjer je želel nadaljevati kariero, je bilo to v zadnjem letu njegove pogodbe, se pravi pol leta, tik pred koncem njegove pogodbe, in on je rekel, to so moštva, s katerim sem jaz pripravljen podaljšati pogodbo oziroma podpisati novo pogodbo. Ni to javno povedal, ker pravila lige seveda preprečujejo, da to javno poveš, jaz bom tam nadaljeval pogodbo, ampak seveda čim daš ti ven ta seznam, seveda pod mizo je pa njegov agent dal vedeti k Miamiju, da bo Goran tam nadaljeval svojo kariero, če bo treba. In tako so bili oni pripravljeni ponuditi več, ker v tem primeru je moštvo pripravljeno ponuditi več, ker vejo, da bodo takoj, čez mesec, dva, čez 2-3 mesece, lahko dolgoročno tega igralca zadržali. Ja, to je recimo tudi razlog, zakaj je Paul George šel za relativno nizko ceno v Oklahomo. Ker lahko naslednje mesto zapusti moštvo. Ja. Ker je pač enostavno ni bil pripravljen dati zagotovila moštvu, da bo ostal po tej sezoni še tam. Mislim, jaz potencialnega trada v tem trenutku ne vidim. Sansi, si že omenil. No, ja, Sansi si omenil ti, ampak vprašal si mene, kaj jaz mislim. Ampak Erik Bledsoe za Kyrija Irvinga in s tem, da Eriku Bledsoe v Sansi imajo izjemno veliko število naborov v prihodnih letih, zelo kvalitetnih naborov, imajo pa tudi nekaj mladih perspektivnih igralcev, ki bi jih lahko. Imajo recimo tudi Tysona Chandlerja, recimo, tudi čeprav seveda zdaj pogodbeno Erik Bledsoe in Tyson Chandler ne bi delovali, čeprav Erik Bledsoe in zelo veliko vprašanje je, ali Tyson Chandler še sposoben dvigniti igro na nivo, ki jo je dvignil takrat, ko je bil v najboljši obrambni peterki lige in tisto sezono recimo v New Yorku, tisto edino uspešno sezono New Yorka v zadnjih praktično 20 letih skoraj, ko so se prebili do polfinala konference z tisto ekipo, ko je bil še Tyson Chandler, J.R. Smith in seveda Melo, tista mislim, da je takrat bil Insanity. Tako, ja. In to je bila edina tista uspešna sezona v 20 letih in Tyson Chandler, njegova obramba pod obročem bil velik razlog za to, vendar seveda Tyson Chandler in pa seveda v Dallasu, ne pozabimo, v Dallasu je bil Tyson Chandler, njegova igra pod obročem, njegova rim protekcija obroča, obramba obroča, izjemno velik razlog za naslov prvaka Dallasa seveda. Tako da Tyson Chandler, Erik Bledsoe, dve zelo zanimivi, Erik Bledsoe svoja prvotna možnost, vendar če bi dodali Tysona Chandlerja in Erika Bledsoe, ali bi potem na drugi strani Cleveland recimo dodal Tristana Thompsona. To je sedaj v ta smer, v katero razmišljam, kot sem dejal, Sansi lahko še dodatno obogatijo to svojo menjavo s kakšnim lepim pikom. Ja, kar bi pa Clevelandu prišlo prav po naslednji sezoni. Ne? Tako, in Erik Bledsoe je seveda ima potencial, lahko potencialno igra, sodi med najboljše obrambne igralce na svojem položaju. Na določena obdobja v svoji karieri je že igral izjemno obrambo. Zakaj seveda to s takim pogojnikom govorim, ker zadnjo sezono v Sansih ni igral dobre obrambe, vendar zdaj seveda vprašanje, v kakšni
meri je to posledica izjemno slabega in nekonkurenčnega moštva. Ja, nemotiviranosti. Tako, nemotivacije, potem, ko vidiš, da že zgubljaš za 20 točk, seveda podzavestno tudi popustiš ali pa zavestno popustiš v obrambi, se predvsem skoncentriraš, da daš tistih svojih par košov, še ujameš par žog in kakšno podajo, ker statistika malo lepše zgleda, dobro, pozabimo pol poraz za 20 pik. Tako da je vprašanje, seveda, v kakšni meri je to zdaj odgovorno za njegovo slabšo igro v obrambi, vendar v preteklosti je igral že zelo dobro obrambo, top 3 obrambo na položaju organizatorja. In to je tisto, kar Cleveland rabi, ker kot sem že dejal, povedal sem, kakšna je statistika Clevelanda, ko ni LeBron v igri, kako dobiva, lahko tudi, če konkretno pogledamo, potem samo obrambni rating Clevelanda, ko ni LeBrona v igri in ko nasprotniki, ko sta v igri, recimo Love in Irving, je to sodi Cleveland med najslabša obrambna moštva v ligi. V tistih trenutkih njihovi ratingi so tako nizki, da recimo najslabša moštva v ligi celo v tistih trenutkih premagajo. Tako da ja, no, mogoče, če se vrnem na tisto tvoje vprašanje, prej, ko si me vprašal, če vidim potencialno menjavo. Sem omenil Sanse. Ja, ti si omenil Sanse, ampak sam osebno pa nisem, mislim, da bo, vsaj v tem trenutku jaz ne vidim menjave, ki bi zanimala Cleveland in mislim, da bojo Cavaliersi počakali do decembra, morda še kakšen mesec kasneje, kajti dejansko mudi se jim ne, kajti moštvo za končnico, veš, kako je tista potem mrzlica tik pred koncem, ob zaključku prestopnega roka, ko tiste najboljše ekipe potem iščejo še tiste zadnje koščke, te sestavljanke. In mislim, da se dejansko Clevelandu ne mudi ravno pretirano sedaj. Govorila sva o tej slačilnici, vendar po drugi strani pa tudi z slabim vzdušjem v ekipi, mislim, da mesec ali dva na koncu na celotno sezono ne vpliva ravno tako zelo, da bi recimo sploh na tem vzhodu, da bi Cleveland morda padel izven mest. Mislim, da Cleveland ne more niti pasti izven prvih 2 mest, če bi recimo imeli prva 2 meseca zaradi te situacije s Kyriem slabši izkupiček zmag in porazov. Tako da mislim, da vsaj jaz mislim, da predvsem oni bojo itak iskali sedaj še novega športnega oziroma generalnega direktorja. V bistvu nameravajo, mislim, da je tik pred podpisom pogodbe je Kobe Altman, upam, da nisem sedaj zgrešil imena, ker govorim na pamet, vendar oseba iz pisarne moštva, ki je leta že delala pod Griffinom in tudi pod prejšnjim generalnim športnim direktorjem, tako da so ga že našli in če še niso z njim podpisali nove pogodbe, jo bodo pa podpisali mislim, da bodo počakali najprej na to in potem bodo iskali najboljšo možno opcijo, vendar mislim, da ne bodo hiteli, ne bodo sedaj, ker je prišla ven novica, da Kyrie želi oditi, da bo sledil trade v roku 1 tedna, 2 tednov, mislim, da si bodo vzeli čas, mislim, da bojo časa imajo vsaj do začetka sezone, do začetka training campa oziroma do začetka zbora, ki bo letos prej kot v zadnjih sezonah. Morda je ena taka zanimiva stranska nota, side note, je opomba, da ne bom se preveč zanašal na kakšne angleške izraze, je ta, da letos, če se ne motim, se sezona začne, oziroma se sezona začne 20. oktobra, če ne še kakšen dan prej, se pravi približno 2 tedna prej kot v preteklosti, kar pomeni, da se bodo tudi priprave začele približno 2 tedna prej, kar pa zna sedaj iti rahlo navzkriž z igralci, ki bodo igrali za reprezentanco. Tudi Goranom Dragićem bo zanimivo videti. Mislim, da sem gledal, če se bodo začele priprave 2 tedna prej, bo to tam nekje 4 dni približno še ko bo pred zaključkom Evropskega prvenstva. Dobro, to je zdaj stranska nota, sezona se začne malce prej. Vsaj do takrat ima Cleveland seveda do recimo temu 20. septembra, 15. septembra imajo čas in jaz sem prepričan, da razen seveda, če ne dobijo tako imenovane Godfather ponudbe, botrovske ponudbe, ki jo ne morejo zavrniti, potem sedaj
ne bodo hiteli, zagotovo ne bodo hiteli. Jaz si celo upam si celo trditi, da mislim, da bodo probali sedaj dobiti v isti prostor LeBrona in Kyrija in predvsem Kyriju reči, poglej, zdrži še ta 2 meseca, ampak hočem iz tega vidika reči, predvsem tako nekaj v tem smislu, pač zdrži še ta 2 meseca, toliko, da pridajo, da bodo na voljo igralci, ki so letos podpisovali pogodbe oziroma ki so bili zamenjani letošnjo poletje in pa potem bomo iskali najbolj primerno destinacijo. Morda, lahko pa, da se mu bodo hoteli maščevati, pa ga bodo poslali v Orlando. Povsem možno, ja. Vse je mogoče. Sicer Orlando, ne vem, če lahko kaj ponudi, obligacij nimajo nobenih. Točno tako, ne. Tukaj nima gre se samo za njihovo dobro voljo. Tako, moči pogajalsko so vsa moč je v rokah moštva v tej situaciji, ko je Kyrie pod pogodbo še 2 leti, najmanj 2 leti. Zato se jim nikamor ne mudi in seveda edino vprašanje je ta kemija, vsekakor bi bilo slabo vzdušje nekaj časa, vendar mesec ali 2 slabega vzdušja napram seveda letom muke zaradi potencialno zelo slabe menjave, letom trpljenja zaradi potencialne slabe menjave seveda ni nič. Tako da, ja, povsem možno je, najmanj seveda mislim, da bodo izkoristili še najmanj del avgusta za zbiranje ponudb, mislim, da bodo številna moštva poslala ponudbe, mislim, da recimo Miami čisto možno lahko pošle ponudbo, ki Tyler Johnson in recimo kaj pa jim, Bama Debajo, njihov letošnji ruki, čeprav že spet tudi rukija ne morejo poslati, ker že spet nova pogodba, ne morejo ga menjati do 15. decembra, spada v to kategorijo. Vendar Tyler Johnson je eden izmed teh igralcev Miamija, ki bo naslednje leto, njegova pogodba naraste tam iz 6-7 milijonov na 19, več kot 19 milijonov. Mislim, da bo celo zaslužil v tistem letu več kot Goran Dragić. Naslednje leto, ja, več, skoraj da 2 milijona, 1,5 milijona več od Gorana bo in naslednjo, to sezono, ki sedaj prihaja, vendar potem naslednjo sezono in sezono zatem še, se pravi sezono v naslednjih 3 letih, leto 2 in leti 3, bo v obeh letih zaslužil več kot 19 milijonov na sezono in ta pogodba se recimo v tem pogledu ujema s Kyrievo. Mislim, da je možno celo zamenjati direktno Kyrija za Tylerja, tako da, ampak seveda, ni pa Tyler prvi organizator, ni tako dober kot Goran. Govorim, da bi lahko sedaj moštva izsiljujejo in po določenih poročilih, ki smo jih slišali, ki so prišla ven, so te uvodne ponudbe za Kyrija, ki jih moštva sedaj pošiljajo, kot sva sedaj že parkrat nakazala, zelo nizke, po nekaterih poročilih celo smešno nizke. Zato nekaj časa mislim, da bo Cleveland še počakal, potem pa njihova prihodnost je zelo temna, nič kaj dobra. Kot smo videli, njihov rebuild, izgradnja moštva ni najboljša. Konstantno najvišji izbori pa so jih zapravljali enega za drugim z relativno slabimi izbori, čeprav, seveda, dobili so tudi Kyrija sedaj, ki na koncu se je vendarle postal eden izmed boljših organizatorjev v ligi. Tako da morda naj bo tokrat dovolj, v Clevelandu so se sedaj dodobra razgovorila, pol urce, mislim, da bo dovolj za tokratno epizodo podcasta, zato narediva samo kratek premor, kratek intermezzo glasbeni in se vrneva in narediva še zaključek, ter se poslovijo od najinih poslušalcev. Ja, Blaž, dejal sem, da bo pol ure dovolj, vendar me je ura, na katero sem gledal, povsem prevarala, tako sem se zapletla v to debato in poglobila v to debato o Clevelandu in menjavi Kyrija Irvinga, da je pravzaprav potekla že ura in da je podcast na koncu daljši kot uro. Vsekakor upošteva to, da nekateri poslušalci raje vidijo, da je
podcast krajši, vendar na drugi strani mi da tudi pogosto razmišljamo v to smer, da želijo, da podcast ostane v tej obliki bolj debate in da na nek način dajejo istočnice drugemu in videva, kako pač si nekako vnaprej se ne omejuje v času, morda bo potrebno nek limiter postaviti. Eno budilko, ki bo začela zvoniti. Saj zame, no, ponovadi sem jaz tisti, ki sem bolj naklonjen temu, da grem pregloboko oziroma predaleč kakšno temo in ja, tudi danes prevzemam krivdo, my bad, dvignem roko, vsekakor moja krivda, da sva na koncu šla, ja, kot sem dejal, preko 1 ure, vendar ne moreva dejati, da sva na kaj pozabila, da dobro sva razdelala to temo in mislim, da tudi informirala tiste poslušalce, ki morda, tako kot midva, ne spremljajo redno vseh teh tujih podcastov, NBA podcastov in dnevno bereva vse informacije in zgubljava morda celo preveč časa. Mogoče, da povzameva, kaj sva povedala, Goran Dragić ne bo šel v Cleveland. Po vsej verjetnosti, ja. Mislim, da če bi bil, kot pravi pregovor, if I was a betting man, če bi stavil denar, bi stavil na to, da bo Goran začel sezono v Miamiju, vendar v vsakem primeru mislim, da v reprezentanci ga vendarle naslednji mesec, avgust, čaka malce nemirnega obdobja, čeprav sam pravi, da se ne obremenjuje s temi govoricami in raje to ignorira, vendar dovolj športnikov poznam, da vem, da temu morda le ni vedno tako, povsem tako in da ti le malce se prikrade tam v ozadje glave in malce razmišljaš o tem. Vendar ja, kot so dejala, po vsej verjetnosti ne bo zamenjal moštva. Tako da morda samo še tokrat kontakti, kje naj jo lahko dosežejo, Blaž? Ja, dobite naj jo lahko na NBA Slovenija Facebook strani, na Twitterju sportinfo.si in pa na najni spletni strani sportinfo.si, ki pa je trenutno v fazi prenove in upam, da bo že do konca meseca nova platforma, nov izgled, boljši izgled, bolj modern. Nekaj malega imamo še težav, da mislim, da bomo do konca meseca to razrešili. Bi še ti kaj povedal za konc, Matej? Mislim, da sem več kot dovolj. Danes že povedal več kot dovolj. Tako da lahko kar zaključiva. Jutri, kot so dejala, nov podcast, začenjava najino serijo Eurobasket vodiča. Začenjava ga seveda Slovenijo in slovensko našo skupino, ki bo se igrala na Finskem. Vendar, kot sem dejal, o tem več jutri. Zato lep pozdrav do jutri in adijo. Hold up.